Občasna arheološka razstava Kamen na kamen, rimska arhitektura severozahodne Istre je bila odprta na muzejsko noč 18. junija in pripravilo je več ustanov, med njimi Pomorski muzej Serga Mašera Piran, nato v sodelovanju z muzejem grada Umaga. Sodelovali so Arheološki muzej Pule, nato tudi Zavod za varstvo kulturne dediščine Piran in še Inštitut za arheologijo in dediščino Sredozemlja ter Pokrajinski muzej Koper. Na razstavi si lahko ogledate arheološka najdišča, in sicer od Jernejevega zaliva do Novigrada v Istri. Medtem ko je v nekdanjih rimskih kolonijah, kot je Pulj ali pa Trst oziroma Poreč, torej Pola, Tergestum, Parentium, je moč videti veliko javnih stavb, kot so recimo ostanki amfiteatra, slavolokov, teatrov, je ob istrski obali, severozahodni istrski obali, videti veliko ostankov rimskih vil in te smo želeli približati obiskovalcem. Torej, obiskovalcem tudi z določenimi oviranostmi in smo na nek način želeli predstaviti te rimske vile, se pravi načrte, taktilno in tako naprej. Tako smo tudi ugotovili, da tudi obiskovalci, recimo, ko vidijo, si želijo dotakniti recimo teh taktilnih eksponatov. Veliko je tudi eksponatov, ki si jih lahko ogledate, kot so recimo tlaki, rekonstrukcije tlakov keramičnih ali pa mozaični tlaki. Lahko si ogledate tudi originalne predmete, ki so v vitrinah. Poskušali smo te predmete tudi na nek način približati tudi ljudem, ki ne vidijo oziroma ne slišijo. Tako da v uvodu imamo znakovni jezik in tudi recimo imamo veliko Braillove pisave in tako naprej. Najprej smo razstavo predstavili geografsko, nato sledijo posamezni segmenti v vilah, in sicer kot so zidovi, notranje stene, tlaki ali pa deli različnih predmetov oziroma strehe. Nato smo vključili v razstavo dela, ki so bila izdelana v okviru projekta Art Down Up, ko so ustvarjali otroci in ljudje z Downovim sindromom. Te predmete si obiskovalci lahko dotaknejo. Zanimiva je rekonstrukcija strehe, vključno z antifiksi, to so pač okrasi na rimskih strehah. Moč je pa videti tudi originale. Tako da tisti, ki mogoče dejansko ne razumejo toliko, jim je jasno, ko vidijo recimo samo to interpretacijo oziroma boljše povedano reinterpretacijo rimske strehe, lahko v bistvu razumejo, kaj sploh je antifiks, ne da bi prebrali ali pa preberejo, recimo, če znajo brati Braillovo pisavo, si pač preberejo, da gre za antifiksa, ki sta bila najdena v Kaštelu, recimo. Želeli smo tudi privabiti tudi dejansko tudi s pedagoškim programom, tako da si lahko sestavite svoj mozaik ali pa si preizkusite spomin, tako da sta te dve igrici v tem polkrožnem prostoru. Na razstavi imamo tudi osnovne materiale, ki se jih lahko dotaknete, kot je kamen, glina,
glina, omet, obdelan kamen, tako da je razstava z več pogledov interakcijska. Vse je dostopno tudi gibalno oviranim in dejansko smo poskušali čim bolj narediti to razstavo za vse. Glede na zadovoljstvo obiskovalcev, lahko rečemo, da smo marsikatero tematiko, ki ni bilo lahko tako predstaviti, uspeli približati obiskovalcem. Navdušilo jih je to, da lahko vidijo, kako je recimo bil tudi rimski vodovodni sistem, ker smo pač razstavili rimske vodovodne cevi, ko vidijo, da so na njih vpraskane rimske številke, ali pa kako je izgledala sama vila, recimo če vidijo oziroma če lahko otipajo, kako so dejansko izgledali rimski mozaični tlaki, kako so izgledale okrasje notranjih sten, kako je recimo v bistvu, kaj je arhitrav, lahko si ogledajo in tudi smo vključili tudi izdelke iz Art Down Upa projekta, tako da dejansko si lahko tipate izdelke teh ljudi in vidite, kako so v bistvu oni reinterpretirali to okrasje v kamnu. Med predmeti zagotovo posebna beseda gre meduzi, to je stropni okras, ki je bil najden v Velem Lugu pri Umagu in ki je krasil verjetno sepulkralni spomenik. Govorimo tudi, kaj sploh meduza je, pač da je to ena od 3 gorgon, ki je bila edina smrtna in obiskovalci si lahko tudi taktilno otipajo to meduzo. Na to smo tudi želeli predstaviti stebre, kako so izgledali stebri, recimo korinski stebri so bili najdeni v Simonovem zalivu in v Seči. Lahko si ogledate dejansko in otipate, preberete v knjižici ali pa znakovno poslušate, pač si opazujete. V vseh stalnih zbirkah smo prilagodili vsebine, tako da smo recimo v arheološki zbirki besedila dali na svetleče panoje z večjimi črkami, bolj primernimi za osebe, ki slabše vidijo, in tako smo naredili tudi v vseh drugih stalnih zbirkah na nadstropju. Vse zbirke smo tudi preimenovali in dejansko povsod so uvodna besedila resnično s preglednimi črkami, z velikimi fonti in povsod je tudi vključena Braillova pisava. Naredili smo ob predmetih, torej kopijah predmetov, ki jih je kar nekaj v vsaki zbirki, smo naredili posebne knjižice, v katerih lahko preberete o teh kopijah oziroma posamezni skupini predmetov.